da si pravi, ko si me še ti zagledal. Vem, da si se tudi zavedal, da skupaj bova midva. Hej, nisi bil prav nič predrzen, roka nežno pod obrsjem, prav nič nisi prehiteval, nižno, nižno. Si me v ritmu, v ritmu zibal. In zato zdaj jaz pojem na ves glas. En, dva, tri, štep! Vzemi me, tvoje sem vsa, želim si tvojih ustnic, rok in srca. Vzemi me in bodi samo moj, potem lahko premakneš roko malo dol. Vzemi me, tvoje sem vsa, želim si tvojih ustnic, rok in srca. Vzemi me in bodi samo moj, potem lahko premakneš roko malo dol. Sem to ni šala, zdaj ko ti vse to priznavam, misliš, da te izigravam, da skupaj bova midva. Hej, nisi bil prav nič predrzen, roka nežno pod obrsjem, prav nič nisi prehiteval, nižno, nižno. Si me v ritmu, v ritmu zibal. Nuša, Rojs in pa Vzemi me. Ja, jaz sem vam že na začetku napovedala, da danes dobim glasbeno goste v studio in zdaj lahko pričakujete koga drugega kot pa Nušo tukaj poleg mene, torej v moji družbi že si simpatična sogovornica in Nušo lepo, lepo pozdravljamo. Nuša, živjo. Lepo pozdravljene. Nuša, prišla si zdaj, zdaj smo en spot si ogledali, prišla si pa predstaviti novega, najnovejšega z naslovom Ponosna gasilka. Zdaj pa prvo predno rečeva še kaj o spotu, me zanima. Si gasilka? Sem gasilka, prostovoljna gasilka v društvu Spodnja in Zgornja Gorica. Ene tri leta nazaj sem tudi naredila tečaj, tako da lahko grem na intervencijo, če pride do tega. Sicer imamo v okolici prave gasilce, tako da mi še do zdaj, hvala Bogu, to ni bilo potrebno, ampak če bi se karkoli zgodilo, pa sem vedno pripravljena priskočiti na pomoč, tako da ni problema. No, prostovoljnim gasilcem jaz vedno pravim bravo, super, da ste, da obstajate, ker nikoli ne veš, kje se kaj zgodi, ne, in takšni, ki ste takole pripravljeni priskočiti na pomoč, prav res kapo dol. Nuša, je potem prišlo iz tega tudi kakšna inspiracija zdaj za ta video spot, za to pesem? Ja, definitivno. Pesem sem takrat napisala kar na tečaju. Tako da moram reči, da je bilo to nekako maslo mojih sošolcev na tečaju takrat. In sem si potem kar malo tak spesnila to pesmico in potem, ker sem jim predstavila, ne, je bila seveda pobuda, kdaj bo to, kdaj bo spot, on tisto tretje, ampak pač za vse stvari je potreben čas. Tako da zdaj tri leta potem mi je končno uspelo to, kar sem že takrat sanjala o tem dejansko. Ne samo, da sem pesem posnela, tudi da mi je tak lep spot uspelo narediti, da mi je uspelo toliko ljudi privabiti skupaj, da je res potem zgledalo tako veselo pa smešno pa zanimivo, no? Mislim, da. O čem sploh gre pesem? Kakšna je tematika? Pesem gre o tem, da je punca gasilka in fant tega ne ve. In punca mu kao, ne, tako je.
mojemu fantu pravim, da za njega časa danes ni, sprašuje me, zakaj in kam se mi mudi. Torej, ona je gasilka in ona dobi poziv in ona leti na intervencijo. Fant ne ve, fant je ljubosumen, jo kliče, jo piše, ampak ona ga tudi potem v pesmi opozori, ne? Če misliš se jeziti in če ne verjameš mi, naj in ogen pogasil boš brez vseh cevija. Ne? Tako da, ne smejo biti fantje ljubosumni, morajo zaupati svojim dekletom, ker ni vse najslabše, mogoče da kak se zdi, ne? Da bi zdaj punca kar letela, pa si on mogoče misli, da je šla z kakim drugim na kavo, blablabla. Ni vse tak, ne? Moraš poznati malo ozadje, pa mogoče se izkaže, da je res vredu punca, ne? Pač nekaj v tem smislu. No? No, menila si ogromno nastopajočih. Kdo vse je nastopal? No, od kje si dobila nastopajoče? Si naredila kakšen razpis? V bistvu sem se povezala z mojim mentorjem. Tam v kraju Lešane. Lešane. Je v bistvu veliko gasilcev samih priskočilo na pomoč. Res sem ponosna in vesela, da so mi tako priskočili na pomoč. Uredili so vse, kar sem potrebovala za spod, od viličarja, traktorja, šotor so mi postavili, motor so mi zrihtali, ni da nikaj niso naredili, tako da res svaka jim čast. Povabila sem še gasilce seveda iz mojega članstva, torej Spodna Zgornja Gorica. Tudi moja mama je prostovoljna gasilka, veteranka že sicer v občini Dogoše. In so tudi dogoščani prišli, veterani, tako da smo se kar zbrali. Na samem snemanju so bili vaščani, veseli, da se nekaj dogaja v njihovem kraju. So prišli, so ena gospa je skuhala kislo župo želočkovo, to imamo ful radi pri nas. Tudi spekli smo si, nekaj smo se zapeli po snemanju spota, tako da je nastavila prava mala veselica v bistvu. Imeli ste en snemali dan, je potekalo vse tako, kot je treba, ste imeli kakšne zaplete, ne vem, vam je vreme morda ponagajalo? Popoldan so bile napovedane sicer plohe, ampak smo se znali organizirati, vedeli smo približno zdaj že tak napredno to, da lahko pogledaš, pa ti vse napiše, kdaj bo nevihta, pa kdaj se bo spet zasnilo. Tako da smo se lepo zorganizirali te zadeve, kaj se morajo na prostem posnet, smo naredili takoj. Potem pa smo za vsak primer rekli tiste dele, ki so pa noter v dvorani snemani, bomo pa potem, če bi slučajno res prišlo do nevihte, ampak ravno ko smo zaključili, ko smo se lepo najedli, ko smo si začeli pet, se je pooblačilo in je prišlo do ploh, ampak ni problema, smo se predstavili v gasilski dom pa tam nadaljevali, tako da je bilo res, res ful fajn, ful prijetna izkušnja. Vse je šlo tako kot treba, tudi organizirani so bili vsi, vedeli smo, kdaj tudi pionirčki so sodelovali, vedeli so, kdaj bomo mogli pionirčke povabiti, so bili vsi pripravljeni, lepo majčke so si dali narediti iste. Tako da res, res ful sem vesela. No, Nuša, ti si končni izdelek že videla, si zadovoljna z izdelkom? Definitivno sem zadovoljna. Nisem zdaj samo htela biti jaz lepa, pa samo pred kamer, ne. Jaz sem htela pokazati, da sem taka faca pa energična, ne, zato sem se tudi spravila na tisti moped gor, pa se malo pohecala, pa špricala z brizgalno, pa tak, ne. Tako da jaz upam, da smo vse zajeli, ne, kaj je bilo potrebno. Da je malo zgodbe, da je zanimivo, da je smešno, tako da morate pa sami pogledati, ne pa povedati. Ja, ravno sem hotela omeniti, da zdaj sva kar nekaj povedali oziroma si povedala o tem spotu, tako da jaz predlagam, da si ga kar ogledajo, ker zdaj sem jaz in pa verjam, da tudi naše gledalke in pa gledalci že kar malce filmčni. Tako da, Nuša, jaz ti kar predajam kamero in pa napovej svoj najnovejši videospot. Prišla je ponosna gasilka. Upam, da vam bo všeč in prijeten odgled. Njega časa danes ni, sprašuje me zakaj in kam se mi mudi. Pobrala sem le tistih par najnujnejših stvari, sem hlačke sploh oblekla, to ga zdaj skrbi. Kliče me in piše mi, a ja se mu ne javim, pa dobro zdaj že misli, da za drugim sem na kavi. Ne vem, ne vem, ne vem, kako naj pa povem, najbolje da zapojem tale mu refren. Tale mu refren. Ponosna sem gasilka, o ne znam.
Saj veš, da pridna punca sem, zakaj te še skrbi? Če misliš se jeziti in če ne verjameš mi, naj in ogen pogasil boš brez vseh cevic. Ti če ne in piše mi, a ja se mu ne javim, pa dobro spet si misli, da za drugim sem na kavi. Ne vem, ne vem, ne vem, kako ne to povem, najbolje da zapojem tale mu refren. Nuša Rojs in pa ponosna gasilka. Evo, da čakali smo ga, zdaj ga imamo v naši bazi in si ga bodo gledalci tudi lahko zaželeli, kadar bodo glasbene želje. Kdo skrbi za tvojo podobo? Vedno si tako urejena, za stylinge in ostalo? V bistvu sem nekako do zdaj bila sama za vse. Nisem drugač, tako da bi se zdaj nekaj ful rihtala. Sem bolj preprosta punca, tudi ličim se ne toliko, tudi v pesmi zapojem, ne zanima samo me šminka, ne. Imam raje naravne zadeve, pa nič kaj tak teh umetnih zadev, pa nekega botoksa, pa ono, tisto, ne. Zdaj še sicer tega ne rabim, ampak upam, da niti ne bo prišlo do tega. Tako da bolj kot naj sem do zdaj bila za vse sama, zdaj pa sem spoznala ekipo, s katero bom tudi delala v prihodnje, ker še vse v povoji in še nič ni uradno podpisano itd. Še ne bi tega preveč omenjala. Bomo v tem drugič. Tako, ampak se pa pripravljam na dela na tem, da bomo pač zgradili celotno podobo na novo, ohranili stvari, ki so v redu, mogoče izpopolnili stvari, ki niso v redu, tak da moram pa povedati, da sem zelo vesela, da je veliko mojih prijateljev in znancev zelo, zelo sposobnih. Tale rdeča obleka, ki ste jo lahko videli v spotu, je delo moje prijateljice, ki je študirala modno oblikovanje v Ljubljani, ampak je zaradi pač dela družinskega podjetja zaposlena doma in se s tem toliko ne more ukvarjati, pa si je vseeno vzela čas, pa mi je zašila to čudovito obleko, pa tudi za naprej že imamo ideje, kakšne kreacije bodo za spot. Tudi recimo za spot lansko leto, ki je bil posvečen moj omi ta jesen, je tudi taka posebna kreacija z zelene obleke, z črnimi pikami in z trakcije, tudi to je ona poskrbela. Tako da moram reči, da je okrog mene veliko ljudi sposobnih, ki lahko vse to uredimo, ne rabim zdaj hoditi na konec sveta pa iskati neke unikate, ne. Točno, če lahko kaj predaš, kakšno delo drugim, da zate to upravijo, se tudi sama sebi malce olajšaš. No, Nuša, mi smo tebi nekaj časa dobro leto spremljali pri skupini Skater, potem si se odločila za solo kariero. Zdaj imaš pa neke cilje, ne? Zdaj so se malce pogovarjali, pa bi rada spet sestavila nek band, ekipo, tako da lahko povabiš zdaj, zdaj si v izbiranju, ne? Kje boš imela kakšen natečaj? Če nas kdo gleda slučajno, ki bi bil pripravljen sodelovati? Ja, jaz sem zdaj eno leto nastopila na Matrice. In ker je delo z Matricami dosti težje in zelo, zelo omejeno, kot pa če imaš za sabo res nek band, sem se odločila, da bomo sestavili band, iščemo torej z mojo ekipo. Fante stare recimo tak nekje od 25 do 35 nekje,
zdaj, če so mlajši, sploh ni problem, ampak važno je, da so dovolj zreli, da, da pač vejo, kaj želijo v življenju, uh-huh. da, niso, da ni to njim neka muha enodnevnica, ko bi mogoče bili pa 2-3 mesece, potem pa več ne bi imeli časa. Skratka, to morajo vzeti resno, gre se za večje nastope. Uh-huh. V mislih imam veliko repertoarja, ki bi lahko uporabila, ki bi pesmi potem tudi lahko priredili po svoje. Tak da... Važno je, da mi pošljajo prijavo na... Kam pošljajo? Na mail in sicer info.nusaband@gmail.com, da napišejo pač, kdo so, odkot prihajajo. Kakšni so pogoji, morajo igrati kakšen inštrument, morajo tako, dobro pet. Da napišejo, kakšni inštrument igrajo, uh-huh. katere vokale pojejo, in pa koliko izkušenj imajo v nastopanju. Te so te glavne stvari, uh-huh. ki nas zanimajo. Audicije bojo predvidoma konec julija. Uh-huh. Kaj bi še morala omeniti? Nuša, verjetno si najbolj aktivna na Facebooku, ne? Ja. Zdaj, če gledate, pa če bi radi sodelovali z Nušo, najbolje, da se obrnete na njeno stran, torej pojdite na Facebook stran, tam verjetno najdejo mail, kjer te lahko kontaktirajo. Verjetno bodo tudi tam lahko spremljali, kdaj bodo prijave potekale, kako boš izbirala tako, tako. In vse ostalo. Ne? Prijav se je že kar nekaj zbralo, ampak še vedno uh-huh. pošljite, naj vas ne bo sram, če mogoče gledalci koga poznajo, ne vem, če njihov sosed rad igra, povejte mu, uh-huh. naj se prijavi. Se v bistvu nič nimajo za zgubiti, če pridejo na audicijo. Ne? Potem bomo pa že videli, kako se bomo jeli. Važno je pač, da imam klavijaturista, bobnarja, kitarista, baskitarista. To je nekako glavno, pač 4 osebe bomo vzeli. Zdaj pa odvisno tudi, kako energijo imajo, ni zdaj samo to, da so oni učeni in da imajo za sabo veliko nastopov. Važna je pač tista pozitivna energija, da so veseli, mm-hmm. dobrovoljčki, da znajo ljudi spraviti po konci, ker na koncu koncev smo mi tisti, ko moramo ljudi dvigniti. Ne? Mm-hmm. Je res, da tudi oni potem nam vrnejo energijo, ampak mi smo tisti, ko moramo poskrbeti za dobrovoljo. Mm-hmm. Tako da, to je to. No, Nuša je prinesla sabo svojo kartico z njeno podobo in pa seveda gor vsi njeni kontakti. Tako da, če jo želite podpisano, seveda Nuša bo zdaj podpisala par teh kartic, jih dobite pri nas, torej pokličte in pa zadaj v režiji pustite podatke, pa boste dobili to podpisano kartico Nuše Rojs. Nuša, hvala za obisk v studiu, hvala za predstavitev najnovejšega videa spota, zdaj v naši bazi, ga bomo si večkrat privoščili med glasbenimi željami. Jaz si želim še obilo uspehov, ko bo kakšen nov video spot, se pa ponovno vidiva tukaj. V redu, jaz se vam zahvaljujem za povabilo, pa res upam, da si bodo poslušalci in gledalci večkrat zaželeli ponosno gasilko. Nuša, hvala. Tako, to je bila Nuša Rojs, nas pa je čas tudi že prehitel. Katarina, sem bila danes v vaši družbi, jaz vam želim lep preostanek dneva, ostanite še naprej na Golica TV in pa uživajte v popodnevu. Nasvidenje.